Z mano je Žan Nekrep, govorila bova pa Žan o kuških, muckih. Daj ti meni povej, kaj si novinar, ustanovitelj revije, lastnik, se pravi, kakšna je tvoja vloga na tem projektu? Moja vloga na tem projektu je, da sem v bistvu ustanovitelj te revije, sem tudi direktor, odgovorni urednik in to so v bistvu te tri funkcije. Koliko se pa kaj spoznaš na mucke pa kuške? Bi lahko rekel, da se zelo dobro spoznaš, imaš kakšno od teh živali? Tako, imam psa, v bistvu že drugega, zelo moj v bistvu najboljši prijatelj, tako da vse spoznam, ampak nisem pa nek zelo vrhunski strokovnjak na tem področju, sem pa strokovnjak za medije, za revije. Sej, v bistvu ta odgovor sem želel, ne? Midva se bo pogovarjala o podjetniških zadevah in ni nujno, da si strokovnjak za pse, da delaš revijo o psih, ne? To želiva pokazati. Zdaj pa, kako si prišel na to idejo oziroma zakaj je ravno domači, hišni, ljubljenčki, psi, mačke? Prva zadeva je, da sem imel izkušnje za vodenjem revij, zato sem iskal neko poslovno priložnost na tem področju. Spomnim se takrat, da sem bral ameriško revijo Entrepreneur, kjer so je bila raziskava v tistem času objavljena, da v recesiji ljudje v bistvu prehranijo, šparajo pri sebi, manj pa v bistvu prehranijo pri hišnih ljubljenčkih. In v tem sem videl neko poslovno priložnost, pa sem rekel, zakaj ne bi probal. Šel sem na trg, pokazal tuje revije, pokazal veterinarjem in tako naprej. Tako revijo bi mi radi naredili, neko moderno, prvo takega tipa v Sloveniji. Bil je interes. V bistvu prodali smo glase, že prvo številko, pa sploh še nismo imeli nič za pokazati. Smo rekli, zakaj pa ne, gremo naprej. Torej, hočeš povedati, da niste začeli z ogromno količino ustanovnega kapitala? Ne, v bistvu takrat nisem imel praktično zelo minimalni mali denar, zato sem mogel vzeti kredit, ampak mislim, da je bila ravno to takrat prednost, da sem vzel kredit, ker sem mogel res za minimalnimi stroški doseči neko hitro rast. Tako da sem v bistvu, takrat sem se srečal za pojmom growth hacking, to pomeni z nizko investicijo, čim hitreje rast, kot Dropbox, Facebook in tako naprej. Razumem, če tisti podjetniki, ki razmišljajo o novih idejah, se pravi, midva verjetno se strinjava, da je včasih celo bolje, da nimaš veliko denarja na začetku, ker potem mora biti projekt profitabilen od vsega začetka. Tako. Odkod prihajajo prihodki, če povejo? So od oglasnega prostora, od prodaje, še kaj drugega? Tako, oglasni prostor, prodaje, imamo 1500 letih naročnikov, kužek in mucak v dveh letih, potem v bistvu prodajamo še druge izdelke, koledarje, ki so bili lansko leto pred Božičem že razprodani, tako da smo letos povečali naklado. Knjigo smo zdaj ravno kar pasijo izdali, nalepke, katere so bralci v bistvu svoje slike pošiljali, pa bomo naredili nalepke. Trenutno tu poteka natečaj za najboljšo poslovno idejo na pasjem mačjem področju, zbiramo ideje, šale in tako naprej. Torej, tako kot si prebral na začetku v reviji Entrepreneur, ljudje, ko je kriza ali pa ko ni kriza, za hišne ljubljenčke še zapravljene. Za hišne ljubljenčke pa za otroke, ne, ni škoda denarja, je tako, ne, za ostalo pa, ne. Ja. In se je dejansko tako pokazalo, da je, se prav. Tako, mislim, interes je zelo, zelo, zelo dober. Mislim, rastemo zelo hitro, še nove produkte dodajamo, oglaševalce nas sami kontaktirajo. Kaj pa avtori? Kje si jih dobil? Avtor je v bistvu, tukaj se mi zdi, na tem področju je zelo hitro, lahko dobiš avtorje, piste članko, zato ker kuške pa mucke imajo ljudje kar radi, no, in tukaj se ljudje nam zelo piše interese, ker smo objavili, ne vem, da iščemo avtorje za članke, pa tako naprej, to je bilo tak naval, da smo mogli. Se pravi, drugače lahko rečeva, tudi vsebino dobi zelo poceni in kakovostno vsebino dobiš dokaj poceni. Tako, tudi sodelujemo z priznanimi strokovnjaki, z veterinari, kinologi, pa tako naprej, res imamo zelo dobro ekipo. Tudi prava ekipa je zelo pomembna, da smo to, kar smo danes. Večinoma podjetniki se sprašujejo, koliko je nov projekt, kje bom jaz dobil prve stranke? Se pravi, kako ste začeli? Se pravi, na kakšen način ste sploh povedali Sloveniji, da ta revija obstaja? Prva zadeva je treba testirati. Če ne testiraš, ne veš, kaj deluje. Recimo, mi smo na Google smo probavali, ampak Google za nas ni bil nek dober kanal. Smo šli kasneje na Facebook. Facebook je bil pa res zadetek v polno. Tam pa v bistvu, ravno ker so slike, tako dobro vidne. Torej, slike kuškov se delijo naprej. To, če pojaviš kakšno sliko mladiča, to takoj se najdejo punce, ki to naprej delijo in se deli naprej. Tako da Facebook je bil najboljši kanal, ki smo ga dosegli. Kakšnih klasičnih, recimo, plakatov in podobnih zadev ste pa niste? Nismo imeli niti denarja, da bi probali, tako da, ampak smo s Facebookom rasteli in vse, kar ostalo, kar smo probali, kasneje letake, pa to vse se je Facebook se izkazal za. Ker v bistvu vedno merimo, vsaj ga vprašamo, kje je izvedel za nas in tako v bistvu vemo, da 95% ljudi je preko Facebooka. Za enkrat, ne? V prihodnosti mogoče se boste lotili še česa drugega, če bo. Vse, kar smo poskusili, se je vedno še Facebook izkazal za naj, ker mi v bistvu merimo konverzije. To je zelo pomembno. Ne? Ni važno, ali spletna stranka prije na spletno stran, ampak da izvede neko aktivnost. To je
To je zelo pomembno. Ali kupi, ali se prijavi na elektronske novice. Povečevanje prodaje pa s tem, da obstoječim strankam ponudi še kaj drugega. Ne? Prej sem menil koledarje, tako. Pa v roki imam tukaj eno knjigo, takoj pusti čevelj. Ne? To knjigo, naslovnico smo zbrali v bistvu za bralci. Zdaj, bralci so zbrali tudi naslov in naslovko. Tako, bralci so zbrali naslovnico, tudi naslov so oni predlagali, tako da zelo pomembna je ta interakcija za bralci, ker oni so v bistvu tvoje stranke. Zakaj ne bi oni povedali, kaj si želijo? Ne? Bravo, o čem pa govori ta knjiga? To je v bistvu 18 najpogostejših vedenjskih težav. To je primer agresije od drugih psov, skakanje ljudi. Take težave, ki pa v bistvu... Tukaj, tukaj narisal, ne? Tudi naš kuža se pogosto z ženinim copatom sprehaja po stanovanju, ne? Pa daj, se ko rečem spusti, ampak veliko je takšnih zadev. Ne? Se pravi, za hišnega ljubljenčka bomo... Je to knjiga prava. Je prava knjiga. In kako se to potem prodaja? Spet naročnikom, Facebook... Tako, naročniki, Facebook, zmenili smo se tudi prodajne lokacije, torej vse knjigarne, bolje zražene, bencinske črpalke. V bistvu kar bo dosti lokacij, ampak večina bo pa res po moje naši zvesti, kupci, zvesti bralci, ker vse, kar smo njim dodatno ponudili, vejo, da imamo kar... Kje je pa končni cilj? Ne? 1500 je totalno lepa številka za projekt, v katerega nismo vložili zelo veliko denarja, se razvija, ampak kje bi se želel videti čez 2, 3, 4 leta? V bistvu zdaj razmišljamo, jaz sem takrat prej, da sem začel s tem projektom, sem kupil praktično vse revije, kar obstajajo skor na tem trgu, na svetu. eBay sem šel, pa sem kupil preko 100 revij, mislim, da sem skaj večino. Se pravi, spet lekcije za vse podjetnike. Tako, domača nalogo je treba narediti. Ne? Tako, se pravi, ne se spustiti v neko zadevo na pamet, ne? Ampak preštudirati konkurenco v svetu. Tako. In tukaj si imel lahko delo, ker večina stvari že obstaja zunaj. Ne? Tako, tako. V bistvu v Ameriki že obstajajo že v drugih revijah. Ampak mi smo gledali vse te revije, kaj že obstajajo in smo probali narediti še boljšo. Če nam je to uspelo, mislim, da... Se pravi, naslednje dve leti kaj imaš? V bistvu prenašanje idej iz tujine še vedno v Slovenijo, je še dovolj, ne? Za Slovenijo, tako, Slovenijo še dodajamo, zdaj smo dodali tudi novosti, plakat dodajamo, sproti dodajamo tudi novosti, da se izboljšujemo, da je vedno nekaj novega. Radi bi pa razmišljamo o tujih trgih, torej trenutno analiziramo manj razvite trge, Hrvaška, Mađarska, Srbija, ker niso tako še revije razvite, recimo na Hrvaškem je bolj konkurenca manj slabša. Mogoče pa potem kasneje kakšna franšiza, ne? Kaj bi pa ti rekel na splošno mnenje, ker obaveva, da sem tudi jaz bil v založniku in založništvu in jih večino poznam, ne, in oni vsi jamrajo v tem trenutku, ne, kaj rečejo? Naklade padajo, število novih revij raste, oglasni prostor je še dalje težje prodati. Kaj bi bil tvoj odgovor na to splošno mnenje v panogi, ki je verjetno takšno, se strinjaš? Ja, res je, ker jamrajo, no to je recimo primer za nas, da je bilo, da smo mi podražili ceno v času krize in je v bistvu en izmed najbolj večjih distributerjev v Sloveniji za revije, rekel, da smo nori, da to počnemo, da revije v bistvu naklade manjšajo, propadajo, cene mi, pa, se mi pa gremo ceno 30% gor, ne? To je bilo res drzen korak, ki smo ga naredili, ampak mi smo se za to odločali, prvi zaradi tega, ker za naročnike smo dali cenejšo, torej, če se leto naročiš, je cena cenejša, preklenemo naročnike bolj na sebe in je to samo za prosto prodajo, druga zadeva je pa, da smo s tem tudi v bistvu dodali novosti, povedala, zakaj ne bi, če si v bistvu boljši, če si bolj kakovosten, zakaj ne bi bil cena je tudi nosilec cene. Vsi smo govorili, da smo najcenejši, ampak če smo najboljši, zakaj ne bi bili tudi najdražji. To je moje mnenje. Ok, Žan, hvala za obisk, želim ti še veliko sreče s tvojimi revijami in projekti v prihodnosti. Hvala za vabilo. Oddajo.